Ponovno vas prijazno vabimo, da posredujete svoje vprašanja na elektronski naslov info@zivinzdrav.si. Kasneje v drugem delu bomo odgovorili na vaše vprašanja. Do sedaj smo torej spoznavali, kako pomembno je črevesje in da je skrb za uravnotežen mikrobiom pravzaprav dolga pot, da se ga ne da uravnovesiti kar čez noč. Lahko pa vsak dan znova naredimo veliko za svoje dragoceno zdravje. Po našem programu pa zdaj prihajamo na rešitve, ko gre kaj narobe. O možnih naravnih rešitvah je že pripravljena, da jih predstavi naša naslednja predavateljica Sanja Lončar. Torej, ko govorimo o zdravju človeka in rešitvah povezanih z naravo, ne moremo mimo nje. Avtorice in soavtorice številnih priročnikov, ki se poglabljajo v naravne rešitve. Sanja Lončar je med drugim soavtorica priročnikov Vojna in mir s bakterijami, kako obvladati kandido, naravne rešitve za težave z virusi in najbolj iskane knjige o zdravilnih močeh za čim ščepec rešitve. Izvolite se. Ja, hvala. Preden začnem, bom vprašala, koliko vas je sinoči poslušalo predavanje naše Suzane Kranjec? Suzana, poglej, nekaj. Ja, mi smo konferenco začeli že sinoči z dvournim predavanjem o fermentacijah, tako da danes bo bolj kratek povzetek, ampak res ključno, zelo pomembno področje, ampak kot ste že sami videli iz prejšnjih prezentacij, lažje ga je ubraniti kot obnoviti. Jaz sem že nekje do polnoletstva zaužila dovolj antibiotikov za tri življenja in tudi vem, kakšne posledice je to pustilo, takrat o tem nihče nič ni vedel. In dolga leta sem rabila, da sem prišla na zeleno vejo. Še ne morem reči, da imam popolnoma funkcionalen mikrobiom, ampak nikoli ni bilo boljše. Ampak verjemite mi, vsakič stokrat razmislim, preden bi se odločila, da ga ponovno sesujem s čemorkoli, kar bi mu lahko škodovalo. In mislim, da vsa kilometrina, ki jo pridobimo pri naravnih rešitvah, nas zelo utrdi v tem, da ne paniciramo in da smo sposobni razno razna ta nihanja rešiti, brez da se nam sistem ponovno sesuje. Torej, ena od zelo pomembnih stvari za vse vas, ki ste vrtičkari, samooskrbni, torej vrtnarjenje na vrtu ali v črevesju ima veliko podobnega, zalivati moramo. Torej, hidracija je en od pomembnih pogojev, da bi mikrobiom deloval. Lahko ga nenehno, torej gradimo to pestrost in nenehno skrbimo, da te svoje sluznice ščitimo, videli ste, kaj se zgodi, ko se malo razmaknejo. In tisto, kar je zelo pomembno, vrtnari vemo, da vrtnarenje ni, da nenehno samo sipaš semena, pa ne moreš nenehno sejati. Pomembno je, da vzgajaš, pomembno je, da pleveli ne pridejo zraven. Torej, strategija, ker bi mi nenehno samo pili neke kapsule s probiotiki, se ne obnese. Tako kot ne moreš imeti pregosto zasajeno na vrtu, tudi naš organizem ne rabi samo semena, rabi gnojilo, rabi pogoje, v katerih to, kar smo posejali, bo lepo delalo. In seveda, če že pride do kakšnih patogenov, jih je treba čim prej pospraviti, ampak ne tako, da atomsko bombo vržemo v črevesje, ker so stvari, ki jih je Iva že povedala. Zdaj, kaj to v praksi pomeni? Glejte, veliko je študij, ja bom probala samo strniti najboljše strategije. Torej, ena zelo pomembna zadeva je ustvariti okolje. Torej, dokler je vojna, je težko graditi na novo. Mi moramo ustvariti okolje, ki bo zabremzalo patogene in tle je ta desnosučnost ključ do rešitve. Torej, z razno raznimi fermenti, ki so lahko fermentirana zelenjava, fermentirane stročnice, fermentirani mlečni izdelki, pripravki, dodatki, vse živo, mi ustvarjamo okolje, ki postane preprosto neprijazno za patogene. Patogeni nimajo radi desnosučnega okolja, torej lahko se pomagamo z veliko domačih fermentov, odlično recimo za vzdrževanje ali za nadolge proge je to tudi ekonomično najboljša strategija. Če pa se soočamo z sasutjem, ki ga povzroči kakšna taka radikalna težava v
življenju ali kakšna zdravila ali kakšni posegi, potem pa slišali ste, 6 mesecev je dolga doba in takrat pomagajo bolj koncentrirani pripravki, ki omogočajo, da res imamo bolj pod kontrolo take zadeve. Recimo, Fogel je dolgo eksperimentiral s temi desnosučnimi sirotkami, ker to ni navadna sirotka, ona je cepljena, da doseže maksimalno koncentracijo desnosučnih mikroorganizmov. Zato pomaga recimo tudi pri angini. Nobena druga stvar, ko je grgljaš, ne pomaga takoj, to je redka zadeva, ker lahko tudi tam, kjer bi vsak šel za antibiotiki, mi lahko gremo s probiotično strategijo. Ne vem, kdo je bral ljudskega zdravnika, ja dolg nisem verjela, da je možno angino obvladati s takimi zadevami, pa jih je. Tudi multifermenti, večkratno kaskadno fermentirane zadeve. V čem je finta? V tem, da takrat, ko mi imamo sesuto črevesno floro, takrat mi imamo zelo mehan izkoristek kot hranil. Ker nimamo s čem to obdelati, tako da s tem, da mi v telo unesemo nekaj, kar je že sfermentirano tako, kot bi bilo fermentirano, če bi mi imeli idealno črevesno floro, potem je zadeva takoj uporabna. Ker ne pomaga res to, kar ste že omenili, kislo zelje, takrat, ko ti imaš sesuto črevesno floro, ti lahko ustvari samo težave. No, drugo področje je to, kar sem rekla, to so pa semena. Ampak tudi tle, slišali ste, to se meri v tisočah sevov. Ja ne vem, če mi je uspelo po vseh teh antibiotikih v otroštvu priti nazaj, da je res vrtiček ponovno biotsko pester, ampak mi tudi, če hočemo kupiti vse, se ne da. Mi smo enkrat v Zazdravljenet šli po vseh možnih trgovinah, kupili vse možne prebiotike, da preštejemo, katere seve mi lahko kupimo. In vse skupaj, tudi če odštejete za najdražje pripravke, vsega skupaj vi ne morete zaužiti več kot 50 do 60 sevov. To je tisto, kar je na policah. Če nam antibiotik uničijo 1000 vrst sevov, mi s tem, da samo dodajamo kupljeno, ustvarjamo monokulturo. Sejete 16 rožic, rabite pa 1000 različnih. In tle edino, kar pomaga, je, da čim prej presedlamo na zelo širok spektar domačih fermentov. Takih fermentov, kjer res fermentirate vse, kar vam pride pod roko na različne načine, torej na bazi slanice, mlečno, kislinsko. Včeraj smo imeli res predavanje, točno to, kako mi fermentiramo tudi kuhinske odpadke, kako so to postala čistila, kozmetika, kruh z drožmi, vsake droži grejo ponovno na zemljo v kompost. Torej, nenehno, kako se širi naše znanje o fermentacijah, mi prihajamo dlje oziroma najdemo še kakšen skriti sev, ki ga do včeraj naše telo ni imelo, pa nikoli ne veste, če je mogoče ravno to, ta rešilna bilka, ta gen, videli ste, koliko mikroorganizmi imajo več genov kot mi, torej, na nek način ti geni so tudi njihov softver, njihova sposobnost, da rešijo nekaj, kar mi ne zmoremo. Videli ste, da oni znajo predelati določene vitamine, ki jih mi ne zmoremo. Oni znajo iz hrane potegniti nekaj, kar mi ne zmoremo. Znajo pobiti oziroma preprečiti razvoj patogenov, ki jih mi brez njih ne bi mogli ustaviti. In čim širši je nabor, večja je verjetnost, da če jutri stopimo na kakšno mino, če naleti kakšen patogen ali kakšnega ustvarijo, širina našega mikrobioma je v osnovi širina vaše notranje armade, ki vam rešuje težave. Zato je zelo pomembno, da to svoje znanje o teh fermentacijah širimo v vse možne smeri in da kolobarimo čim bolj. In seveda, toksine pa ne rabimo čakati, da nam vse to iz telesa preženejo dobri mikrobi, malo tudi mi lahko počistimo in recimo take zadeve, ki jih tudi Ajurveda odlično pozna, niso agresivne, niso nič moderne, niso nič, za čez en dan bo vse rešeno, ampak so izjemno globinsko učinkovite. Torej, vsa ta izpiranja telesa, recimo, že to, da žvrkljamo olje, to ne spremeni samo našo floro v ustih, ampak se pozna recimo tudi na krvi. Ta trenutek, ko mi ustavimo neke paradontalne procese, mi zelo razbremenimo imunski sistem, da ima dovolj moči, da se ukvarja z nečem drugim. Torej, vsako ustavljeno tiho vnetje nam osvobodi kapacitete, da rešimo neko drugo zdravstveno težavo.
Če pa slučajno začutimo, da smo pojedli nekaj, na čemer naš mikrobiom protestira, pa ne rabimo čakati samo na drisko pa na bruhanje, imamo mi veliko teh pobiralcev odpadkov, torej videli ste, vse te vlaknine so odlične, ker tako kot, ko se veste, ko se zlije neki na cesti, kaj žaganje vržejo in podobno v telesu mi z vlakninami pobiramo smeti. Pektin je lovilec radioaktivnih snovi, pektin je lovilec recimo težkih kovin, lahko tudi gline, zeoliti, lahko tudi otrobi. Karkoli od tega se lotimo, se bo poznalo, telo nujno rabi. Videli ste, kakšen je pritisk strupov, korporacije so zdaj sem prestavile v višjo prestavo, glede tega, razstrupljanje ni nekaj, kar lahko počneš enkrat na let s nekim postom, ampak nekaj, kar mora postati dnevna rutina, tako kot je čiščenje zob. No, kako pa mi lahko dezinficiramo sluznice, da, to pa, da pa ne pobijemo koristne mikroorganizme? Tle se ne smemo zdaj igrati pa biti preveč agresivni. Recimo, eterična olja že odlično čistijo zrak, imajo to nežno protimikrobno delovanje in so inteligentne rešitve, selektivne. Torej, aromaterapija vam ne bo pobila koristnih mikroorganizmov, pa bo zelo učinkovito zavirala te patogene. V čem je finta? Kako eterično olje ve? Ja, tle gre za višino valovanja. Eterična olja so dejansko valovanja svetlobe in vsi dobri mikroorganizmi se svetlobe, kljub temu, da so anaerobni, ampak govorimo o valovanju, to so frekvence, ki jim pašejo in obratno, veste, hudičkom visoke frekvence sončnega ne pašejo, zaradi te jih to zavira. Bolj nežne zadeve, ja nekoli ne priporočam uživanja eteričnih olj, pa jeste, če boste brali ščepec rešitve, mi edini res zelo natančno pišemo, kaj so možni stranski učinki določenih stvari, torej, moralo bi biti res strašno, strašno hudo, da ja kapljico eteričnega olja popijem, ampak hidrolati, grbljani hidrolatov je recimo zelo učinkovito za kondiciranje recimo sluznic, pa pogledajte, narava nam je recimo dala propolis, snov, ki deluje tudi pri MRSI. Redko, ko te bolnišničke okužbe, če jih slučajno dobite, mnogi ljudje mislijo, da ni rešitve. Ena izmed rešitev je propolis. Rešitve so tudi določene začimbnice, ki so sposobne delovati tako proti znanim, kot tudi pri neznanim bakterijam. Kaj pa pomembno, z nobeno zadevo ne pretiravajte, zdaj tudi pri koroni so rekli, če cel dan žveči ingver mi ne pride do živega. Ja, ingver mi bo prišel do živega, če ga bom cel dan žvečila, ker mi bo stopil sluznico v ustih. Tako da nekaj, ne rabi biti toksično, da bi bilo problematično. Dajte, več imamo tega, več pestrost je v kuhnji in na vaših pultih, bolj boste varni z vseh strani. Nekaj najbolj pomembnih začimbnic, ki zelo sinergijsko delujejo, pa ste delujejo sinergijsko recimo tudi z antibiotiki, tudi z določenimi drugimi zdravili, vse tisto, kar je česen, čebula, čemaž, drobnjak, ingver, to so močni antiseptiki, naravni antibiotiki, varujejo vas tudi pred zjedavci, torej veliko dobrega je v tem pod pogojem, da ni obsevani kitajski česen, ampak da ste ga pridelali sami oziroma da veste, od kje je prišel. Če ga težko prenašate, nas je Suzana rešila že s tem, da nam je odkrila, kako se česen fermentira in postane veliko bolj nežen. Ampak glejte, tudi tle je ena finta. Ljudje, ki imajo dober mikrobiom, oni iz česna lahko ogromno potegnejo. Tisti, ki imajo že na pol uničenega, pa česen ne prenese oziroma pri njih ne deluje, to vam je res tisto biblijsko, kdo ima, mu dajo še več. Zaradi tega je res pomembno, da probamo ohranjati to kondicijo, da nam potem res lahko te naravne zadeve pomagajo. No, jaz se najbolj ukvarjam z našimi usnaticami, mi živimo na področju, ker je to naše domače, ne rabimo uvažati s Himalajev pa z Andov, torej šetraj, rožmarin, origano, majaron, timijan, žajbelj, to je izjemno protivnetno, protimikrobno, antioksidativno in če znamo to uporabiti, so moči teh začimb veliko večje, kot bi si mislili. To ni ščepec za okus, ampak je res nekaj, kar temeljito delajo v telesu. Recimo, še boste lahko brali vse te klinične študije, vse to, kar je res raziskanega, ampak pogledajte, en alkoholni izleček šetraja
so testirali na 23 bakterijah, pa na 15 glivah in kvasovkah in povsod je deloval zaviralno. Še na virus HIV-a deluje zaviralno. Tako da, če mi to obvladamo, če mi to poznamo, tudi če pride kakšen čisto novi sev, če vi poznate saj osnovo, od kje se je vzel, kakšen tip je in kako deluje v telesu, zelo hitro najdete na rastlino, ki je sposobna delovati v to smer. Zdaj, modrost, ki vsakič znova samo poveča moje spoštovanje do naših prednikov, veste, to je tista slika iz časa kuge, kuga je bakterija, ampak zanimivo vprašanje je, če je kuga bila neozdravljiva, kako jim ni zmanjkalo zdravnikov? Če so zdravniki hodili od hiše do hiše, bi jih moralo peti dan že, a ne, jih ni več, če se grejo okužiti z nečem neozdravljivim. Zdravniki iz tega časa so zgledali takole. Kaj pa je to? Ta kljun, eni so rekli, prispodoba smrti, ker tam, kjer je šel zdravnik, so rekli, zdaj bo mrlič šel van. Ampak ne, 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 to je bila maska. S tem, da je ta maska veliko bolj učinkovita od tistega, kar smo mi za COVID imeli, ker je ta kljun bil nafilan z najbolj antibiotično delujočimi začimbnicami, ki so jih poznali v tem času. Pazite, oni niso vedeli, da je kuga bakterija. Znači, niso vedeli, pod mikroskopom jo niso videli, niso vedeli, da začimbnice delujejo proti bakterijam, ampak so pogruntali, da je treba v to dati točno to, kar danes naša znanost pritrjuje, da so najboljše antibiotično delujoče rastline. In tako so bili prepričani v to, da so še ropari šli okrast po hišah, kjer je nek dobil bolan, ko so pošpricali svoja oblačila s kisom, v katerem so namakali te zadeve. A si vi predstavljate, koliko moraš biti prepričan, da stvar deluje, da greš v hišo, ki je prepojena s kužnostjo in si prepričan, da ne boš končal v tej isti vreči v jašku čez par dni. Hoče vam povedati, mi danes imamo mlade mamce, ki ne znajo navadni timijan čajček skuhati za kakšne, recimo, težave, ker je vse komplicirano, raje tri sumame, da pa ne gre v vrtec. Včasih so pa še kugo znali reševati, ne povsod, ampak to znanje je zlata vredno in se ga splača obuditi, ker nikoli ne veste, od kje kaj pride. Vsa svarila, ki jih mi kot civilna družba dobivamo od posameznikov, ki se izpostavljajo res, je, da je za vogalom potencijalno veliki atak ravno na naš mikrobiom. To je tudi botrovalo temu, da to temo postavimo v spredje, ker mikrobiom ne morete reševati, če že nekje poči, to je nekaj, kar vidite, koliko ga moramo graditi, da je potem naša obramba v pravi kondiciji. Omenili ste na začetku, da bomo tistim, ki se nam boste upisali na listo, poslali še dva koristna video recepta. En je, kako razmnoževati probiotične seve, torej, ko kupiš kakšen probiotični sev, lahko prihraniš s tem, da ga namnožiš, preden ga zaužiješ. Druga zadeva je pa ta tako imenovani 4K, redarska služba v črevesju, kumina, koper, koromač, koriander. To niso razdišavljene filter vrečke bebe čaja, da se razumemo. Govorimo o ekološko pridelanih semenih, ki jih strete tik predno naredite čaj. To je razlika v moči približno 1:100, da vam povem, da približno imate občutek, zakaj tle gre. Seveda, potrebno je to pravilno pripraviti. In, pogledajte, tudi študije potrjujejo koromač, pa testirali so samo ločen koromač, sinergijsko pa te stvari delujejo še boljše, ko jih pokombinirate. Gledajte, delovalo je enakovredno antibiotiku pri tako širokem krogu potencijalnih bakterij, ki vam lahko res sesujejo prebavo, povzročajo driske, zastrupitve in podobno. Zanimivo pa je, da to je zelo natančna študija, probavali so na različne načine in ugotovili, da je najboljše te stvari pripravljati kot tako imenovani mlačni izleček. Torej, ne kot poparek, ne kot prevretek, ne kot mrzlo namakanje, ampak na 40 stopinjah pustite več ur stati. In parkrat sem določene stvari reševala s tem in vam lahko rečem, to odlično deluje. Posebej, ko dodate še vse ostale 4, pa naredite še med sabo se zelo dobro pomnožijo njihove moči in ko enkrat naredite takav koncentrat, ga lahko hranite v hladilniku tudi nekaj dni, da vam ga ni treba vsakič po več ur delati. To je tudi, gledajte, tudi kot protistrup pri zelo hudih zastrupitvah bacilus cereus,
pri presni, pri aspergillus niger, to so zelo hude zadeve, če na to naletiš, res takoj začutiš v glavi. Plesni delujejo kot močni živčni strupi in če vam glava bo še tok delovala, da se spomnite na začimbe, potem lahko marsikaj rešite. No, za konec, ok, ovo je vse super obvladati in pri prvem znaku, veste, ko rečejo prehlada in gripe, tle, pri prvem znaku, da nekaj škriplje v prebavilih je treba uporabiti te zadeve, še najboljše preventivno. Ampak kaj pa, če res se nekje, veste, stvar sesuje, če res imamo kakšno kuro, ki nam zelo podre to dragocenost, o kateri zdaj že dve uri poslušate, ne smete čakati, da pride do genocida. Torej, videli ste, kako je to gosto naseljeno, to je res kot Gaza, zdaj, ko je gledamo vsak dan. In že gostota naseljenosti vas varuje, da patogeni preprosto nimajo se kam naseliti, če je že vse zasedeno. Zdaj, če pade kakšen antibiotik v vaše telo ali kakšna hujša reč, nastane puščava. In v tej puščavi, slišali ste, preživijo ravno nepridipravi. In ti nepridipravi, če je prazno, zapolnijo vse prostore. Potem pa ovi dobri pa miroljubni zelo težko pridejo nazaj v svoje stanovanje, ker je zasedeno. Torej, če pridete do tega, da imate tako terapijo, da recimo je treba zaužiti antibiotik, bomo se zdaj v nadaljevanju pogovarjali, kdaj je treba, ampak dajte takoj preprečevati posledico. En od načinov je, da takoj uživate seve Saccharomyces boulardii, to dejansko ni probiotik, je kvasovka in zaradi tega je antibiotik ne uniči in vam ona notar nafila prostor, da drugi ne pridejo, da klostridi pa kandide pa ostalo ne dobijo prostor. Drugi način pa je, da če uživamo kakšen antibiotik, pustimo, da deluje, pogledate, kakšna mu je doba, da se usrka, ampak takoj za njim gre reševalna služba, torej probiotik, in to takrat pa res rabite, tiste monokulturne, močne acidofiluse, bifiduse, da oni čim prej zasedejo prostor. To je približno nekaj ur po zaužitem antibiotiku, to zaužijete. Ne smete pa istočasno, ker se potem bojo antibiotiki in probiotiki tepli med seboj, pa ne antibiotik ne naredi svoje, ne probiotik ne reši ničesar. Zato morate vedeti tudi, kakšen antibiotik imate, kako se resorbira in ko on zapusti vaše črevesje, ko se usrka, to je praviloma 2-4 ure odvisno od tega, kateri je, takrat vi udarite s probiotiki. To so načini, s katerimi, če je treba, hitro rešujemo. Zdaj, če pa začutimo in seveda računajte s tem, da po kakšnih takih agresivnih terapijah bo treba prenovo narediti, takrat lahko si pomagamo z izkušnjami, ne vem, mogoče tudi med vami, nekaj naturopatov, delali so veliko poskusov, tudi v Paracelsus kliniki v Švici in ugotovili so, da samo ta probiotična strategija ni dovolj. Slišali ste, kako pomembne so te maščobne kisline in če jih telo samo ne more delati, ker smo uničili bakterije, ki jih delajo, potem v fazi prenove moramo uživati tudi te maščobne kisline. Omega-3 so zelo dobre zaradi tega, ker preprečujejo vnetja, delujejo protivnetno. Seveda, morajo biti kakovostne, to pomeni, smejo biti oksidirane, to vam pove ta totox številka, čim manjša mora biti. Buterična, izjemno pomembna, kokosova maščoba, ki je že sama po sebi protimikrobna in če svinsko maščobo nismo posvinjali, a ne, z načinom reje, je tudi svinska maščoba vedno bila zdravilo, ker tudi sama deluje protimikrobno. Včasih so tuberkulozo svinsko maščobo zdravili ali obkladke delali in podobno. Torej, ne pozabite, da so trije stebri. En steber je tisto, kako gradimo floro, probiotiki, postbiotiki, prebiotiki. Drugo so maščobe. In tretje, ker ste videli tisto vse pisano sadje in zelenjava, so antioksidanti, ampak slišali ste, zaplet z antioksidanti je, da večina ni direktno razpoložljiva. Torej, uživaš kurkumo, ampak izkoristiš par odstotkov. Zdaj pa, da prideš res do njenih moči, ona mora biti aktivirana, to pomeni termično raztopljena v maščobi z dodatkom malo popra, ingverja in podobno, da mi imamo potem 20-krat večji izkoristek. To se zelo pozna. Zdaj, v takih variantah, spet, če je prenova in če mi rabimo zelo hitro razpoložljivost, tukaj obstajajo tudi pripravki, ki imajo izjemno biorazpoložljive antioksidante.
Torej, na enak način torej to delajo. Delajo na način, da so antioksidanti obdelani, vsi ti polifenoli, na način, kot bi jih vaše telo, če bi delalo po idealnem scenariju. Recimo, neotosil je taka zadeva. In izkazalo se je, da pri obnovi tam, kjer kombinirate te tri strategije, probiotična, maščobe, plus antioksidanti, antioksidanti so tudi vse te začimbnice, ki sem jih omenila, če to troje gre skupaj, potem najhitreje dosežete želeni rezultat. Težko razložim, ker to se med sabo tudi kombinira, ampak to tako si zapomnite za enkrat. In za konec, več imamo kilometrine, večkrat nam uspe zadeve urediti na ta način, bolj sami dojemamo, da je probiotično, da je podpiranje življenja vedno boljša strategija kot uničevanje. V kitajski medicini so najvišja zdravila vedno kraljevska, tista, ki podpirajo življenje. To, kar mi danes imamo kot zdravila, so oni imenovali najnižji rang, ker vse, kar v telesu nekaj uničuje, je toksično. In vedeli so, da uničevanje nikoli ne more pripeljati do zdravja. Včasih je nujno, včasih se zgodi, ampak vidimo, da je vedno prva izbira podpreti življenje, dvigniti frekvenco, osvoboditi telo problema, ne pa iti takoj ubijati nekaj, kar nas moti. Še nekaj je zelo pomembno, stabilnost mikrobioma, ko mi enkrat dosežemo, to je Biljana povedala, on ima, kako reki, ima spomin. Vete, če bi zdaj tle, ne vem, udaril potres, en dan so Siciljani v šoku, ampak že naslednji dan so vse stvari na svojem mestu, ker že vemo, a ne, kje je trgovina, kje je kino, kje je kaj. Če pa se zgodi nekaj, kar sistemsko uniči, neko Sirijo, neko Gazo, neko Ukrajino, vi lahko zdaj tam vrnete vse ljudi, ne morete pa več vzpostaviti delujoče družbe. Najlažje na teh ratnih primerih, ker tega se zdaj zavedamo. Enako velja v našem telesu, ko se ovi uglasijo med seboj, ko delujejo res kot en dober simfonični orkester, to čuda zmore. Če vam razpade simfonični orkester, pa vi iz celega sveta pa uvažate nekaj glasbenikov, to še vedno ni rečeno, da bo to dobro zvenelo skupaj. Zaradi tega mi ne moremo se sestavljenke iti. Torej, ni mikrobiom nekaj, kar lahko kupiš na tržnici. Veliko garanja bo treba vsakič, ko dovolimo, da nam dol pade. Zaradi tega apeliram na vas, da res razširite svoj nabor strategij, s katerimi lahko to vzdržujete, da ne pride do posledic. Hvala.